Slovenski planinski muzej za mene osebno in za inštitucijo, ki jo predstavljam, predstavlja enega od izjemno pomembnih varovališč in prezentacijskih centrov za en izjemno pomemben segment kulturne dediščine, sploh za slovenski narod. Planinstvo je v slovensko kulturo izjemno močno zasidrano že daleč od zgodovino in kulturna dediščina, ki je s tem povezana, ki je povezana z alpskim prostorom, je za identiteto slovenskega naroda izjemno pomembna. In prav Planinski muzej je hram varovanja in prezentacije te zvrsti kulturne dediščine.